sebe predstavljam autoricu, Dragicu Čadež, akademsko kiparko. Mislim, da je tej publiki ni potrebno posebej predstavljati. In bom čisto na kratko pač povedala par besed. Bogato ustvarjalno pot akademske kiparke Dragice Čadež zaznamuje ustvarjanje v naravnih materialih in zavzeto raziskovanje njihovih različnih ekspresivnih možnosti. Umetnica je prepoznavna predvsem po številnih opisih lesenih skulptur, ki so nastale s spretno preobrazbo naravnega materiala v nove strukturirane oblike. V njenem celotnem ustvarjanju se ob lesu kot izrazni material pojavlja tudi glina. V zadnjem času svojo pozornost namenja predvsem raziskovanju neštetih izraznih možnosti, ki jih ponuja primarna materija, ekspresivnost naravnih odtenkov, različnih oblik in površinskih struktur. Tudi cikl Tihožitje, ki ga imamo pred sabo, je grajen s kombinacijo naravnih materialov, lesa in keramike. Vizualni učinki so estetsko in ekspresivno presenetljivi. Industrijsko oblikovan lesene zaboje prekriva črna barva in zdi se, da je to glino naravnega lesa posrkala keramika, ki v subtilnih oblikah zapolnjuje lesene volumne in njihove zunanje površine. V kontrastu mehkih glinenih oblik z lesenimi, temnimi in togimi objekti zaslutimo gibanje. Keramične valovite draperije, kot jih imenuje avtorica, zaznamuje predvsem struktura površine z grafičnim pristopom obdelave v obliki vdolbin, odtisov in zadimljenih senc kot prispodob sedanjega časa. Vse se na videz počasi premika, leze in uhaja. Odtisi dlani, bližina, toplina, dotik in upanje, tudi upanje beguncev, ki se zadnjimi močmi oklepajo sočloveka in preživetja. In dlani, ki tudi odganjajo in zavračajo. Prostorska postavitev Tihožitje kritično predstavlja aktualno problematiko potrošništva in zavedanje, da je postala današnja družba neobčutljiva. Naj poudarim, da je Dragica Čadež oziroma njena razstava uvod in spremljevalna razstava 4. mednarodnega trienala keramike Unikum 2018, ki bo naslednje leto potekal v Narodnem muzeju Slovenije v Ljubljani. Poudarjam zato, ker je prav njena največja zasluga, da se mednarodni trienal odvija v Sloveniji. In tako bi naštevala lahko še veliko razstav, keramike seveda, za katere je prav tako najbolj zaslužna. Leta 2006 je bila po njeni zaslugi ustanovljena sekcija za keramiko pri ZDSLU-ju, leta 2009 pa je na njeno pobudo potekal prvi mednarodni trienale keramike v Sloveniji, kot že rečeno Uniku. Ob njenem ustvarjalnem delu je nujno izpostaviti tudi pedagoško delo in angažiranost z mladimi. Leta 2004 je pridobila naziv zaslužne profesorice za kiparstvo Univerze v Ljubljani. Za svoje delo na vseh področjih je seveda prejela številne nagrade in priznanja. Izpostavim naj že študentsko Prešernovo nagrado, nagrado Prešernovega sklada leta 1986 in letošnjo nagrado za DSLU-ja za življenjsko delo. Prav tako je letos postala članica Mednarodne akademije za keramiko v Ženevi, kar je najvišje priznanje na področju keramike. Umetnici seveda iskreno čestitam za razstavo. Vas vabim, da se z njo pustite v sproščen pogovor. Vabim pa vas na tudi mednarodno razstavo Keramos tukaj in zdaj pogledi na sodobno keramiko, ki jo bomo odprli 15. decembra v Mestni galeriji v Piranu. Ena izmed selektorjev, ki so izbrali umetnike keramike za to predstavitev, je bila tudi Dragica Čadež. In če je 3. decembra Prešernov rojstni dan in praznujemo ta veseli dan kulture, lahko malo v šali rečem, da imamo letos v obalnih galerijah keramični december.